Ko sem bil majhen, sem si vedno želel, da bi bil kmet. Če neko stvar delaš, pa si z glavo pri stvari, jo boš naredil 100%. Pri naših pridelkih je zagotovilo, da je domače, pa da je z ljubeznijo pridelan. Najlepši spomin bi verjetno bil, da dela več generacij skupaj. Največje zadoščenje je, ko vidim, da pridelek diha, da živi. Ključ do uspeha je trdo delo.